svito srce slavo naj. Bratje in sestre, vi navzoči tu pri svetem Jožefu v Ljubljani, kakor tudi vi, ki ste pred televizijskimi zasloni in spremate oddaje televizije Exodus, lepo pozdravljeni. Smo v mesecu Jezusovega srca in prav je, da v tem mesecu malo bolj poglobljeno razmišljamo o tej naši najgloblji skrivnosti, skrivnosti našega odrešenja, ker vse dobro nam priteka iz Jezusovega srca. V Evangeliju po Janezu beremo pomenljive besede, pravzaprav je to Jezusova prerokba, če smem tako reči, ko je rekel v Jeruzalemu, na zadnji veliki dan praznika je Jezus stal in zaklical, če kdo žejen, naj pride k meni in naj pije. Kdor veruje vame, bodo, kakor pravi pismo, iz njegovega srčja tekle reke žive vode. To pa je rekel o duhu, ki ga bodo prejeli tisti, kateri so sprejeli verovan. Duha namreč še ni bilo, ker Jezus še ni bil poveličan. To je velika napoved o rekah odrešenja, rekah Božje ljubezni in usmiljenja, ki pritekajo iz Jezusovega prebodenega in poveličanega srca in povabljeni smo k temu, da iz te reke odrešenja vsi zajemamo. Že v zadnjem razmišljanju v Celju smo ugotavljali, kako nujna je pravzaprav ta duhovnost Jezusovega srca, da smo vsi zazrti v to skrivnost našega odrešenja, ki se nam razodeva, pa ne samo razodeva, ampak tudi daje po Jezusovem srcu. Rekli smo, da je morda prvo, kar moramo poudariti o aktualnosti te duhovnosti ali, kakor smo rekli, pobožnosti, ki pa je osrednja, prav ta ugotovitev za današnji čas, da smo ljudje izgubili svojo notranjost nekako, da smo pozabili na svoje srce in tudi na srce svojega bližnjega in da smo vse bolj zašli v civilizacijo, ki je brez srca. Če pomislimo, kakšna je današnja situacija, bom kratko prebral iz razmišljanja, ki ga imam tu napisanega in sem ob času, ob tem na simpoziju o srcu Jezusovem to predavanje tudi bral, takole sem zapisal o tragičnem paradoksu našega časa. Ob naraščanju in napredovanju antropoloških znanosti, se prav znanosti, ki se ukvarjajo s človekom, ob vsem globljem in vsem širšem poznavanju človekove psihe, je prav v civiliziranih deželah, kjer je vse to v razcvetu, vse te znanosti v ljudeh in med ljudmi vse manj občutka za človekovo notranjost. Psihologi in sociologi ugotavljajo takozvano krizo identitete, pa kdo sem jaz? Pa potem razklanost zavesti, razpršenost osebnosti, razbitost osebnosti in tudi skupnosti in tudi da je ta že kar udomačeni in splošno priznani
praktični in teoretični materializem dobesedno popredmetil ljudi in njihove odnose. To je to stanje. Še več, psiha sodobnega človeka se nevarno spreminja, sama psiha, in depresija, ki zajema vse širše kroge, ne govorimo o klinični depresiji, ampak o depresivnem stanju, ki zajema vse nas, ta depresija, ki zajema vse širše kroge, se nikakor ne da opisati z dosedanjo metodo diagnosticiranja, ko hočemo povedati, kaj pravzaprav je narobe s človekom. Ne znamo prav povedati, kaj je narobe, kaj šele, da bi to stanje znali zdraviti z ustreznimi zdravili in sploh, da bi našli ustrezne terapevtske zdravilne metode. To je nov pojav krize identitete, krize človekove zavesti in vesti, te notranje praznine, razbitosti. To vsi vemo in tudi čutimo. Tehnična kultura, ko nas je tehnika dobesedno povozila in popredmetila, je človeka kot takega, praksi pa nas, žive ljudi, ta tehnika razstavlja na sestavne dele. Človek je kakor razmontiran, razbit. Ne zna pa človeka skupaj sestaviti. Smo razbiti, ne znamo se pa skupaj sestaviti. V tem oziru je vprašljiv tudi razmah specialnih humanističnih znanosti, ki se ukvarjajo človekom, ki, ker se jim izmika skrivnost človeka kot takega, skrivnost osebe. Toliko je ukvarjanja, strokovnega ukvarjanja s človekom na vse možne načine, vendar človek ostaje razbit in ga ne moremo sestaviti skupaj, da bi se človek res čutil kot zdrava, notranje zdrava oseba, osebnost kot človek, kot temu rečemo. Tako, to smo že ugotovili, je dejansko stanje, ali da tako rečemo, da je dejanska diagnoza modernega, sodobnega človeka, pa tudi družbe, ki jo mi sestavljamo, tako zvana deficit srca. Srcem je nekaj narobe. Izguba notranjosti. Vsi smo samo navzven. Pri vsem pa je najbolj tragično to, da je svetna terapija te bolezni v bistvu brez uspeha. Vse slabše in slabše je. Ne gre samo za odrasle ali starejše ljudi, ampak gre jim še predvsem za mladino in za otroke. In tudi najmlajše, da je nekje tukaj srce prizadeto. Ne govorim o bolezni srca kot mišice, ampak srce kot središče človeka. In tu stopa ta nujnost duhovnosti, ki je obrnjena k srcu. Najprej pravzaprav bi morali mi, kot smo že ugotovili, se stopiti v lastno srce, zamisliti se vase in potem zahrepeneti, da bi nekje bili ozdravljeni v tem svojem srcu in na pravi način znotraj se ponovno sestavljeni ali sploh sestavljeni, da bi začutili, kaj pomeni biti oseba, kaj pomeni biti enkraten, kaj pomeni biti človek. Vse to je sedaj razbito in če se ne obrnemo in tukaj vstopa aktualnost te duhovnosti, ki je zazrta v Jezusovo srce, če se ne ozremo v Jezusa, v njegovo srce, ne govorim samo o našem pogledu, ki je zazrt pač v neko podobo, ampak v Jezusovo notranjost, v njega, ki je oseba, ki je ne samo pravi Bog, ampak pravi človek, ki je uresničil to, kaj pomeni biti človek in ki je zato prišel, da bi človeka rešil in da bi bili ob njem, ko ga sprejmemo in v njem in po njem vse bolj ljudje. Če tega ne storimo, nimamo, tako sem prepričan in tako govori tudi cerkev, zlasti zadnji papeži, nimamo nobenega izgleda za notranjo sestavitev v celoto, človekove
osebe, saj kar zadeva čutenja in naše sposobnosti in seveda tudi njegovega občutja in delovanja. Torej, zato bi se morali, saj kar zadeva nas kristijane, ki pa smo duša družbe, obrniti k Jezusovemu srcu, da bi ljudje po nas, ko ob zazrtosti v Jezusove srce, postajamo vse bolj pristni ljudje, s pristnimi med seboj odnosi, da bi vsi drugi, ki srečujejo nas kristijane, spoznali, kaj nam daje Jezus Kristus, še posebej po osrednjem razodetju svojega srca, ki je ne samo razodetje in dar Božje ljubezni, ampak je tudi pristno človeško čuteče srce. Torej, ob Jezusovem človeško čutečem, hkrati pa Božjem srcu, naj bi se učili, kako biti ljudje. Zato je Jezus rekel, pridite k meni vsi, ki se trudite in ste obteženi, in jaz vas bom poživil. Pridite vsi vi, ki se čutite notranje, izvotljene, razbite, razkosane, razmesarjene, raztreščene in še katere izraze bi lahko imenoval, pridite k meni in jaz vas bom poživil, jaz vam bom dal, ker jaz ustvarjam vse novo, govori Jezus, da boste resnično ljudje. V skrivnosti mojega srca, po mojem srcu, v moči Svetega Duha, ki vam ga dajem. To je tako zelo aktualno Jezusovo vabilo. Človek bo tem bolj čutil sebe kot osebo, to sem globoko prepričan, čim bolj se bo osredotočil osebo Jezusa Kristusa, ali bolje v njeno središče, v srce z veliko, saj je po besedah Janeza Pavla, Kristus edinstveno in neponovljivo prodrl skrivnost človeka in stopil v njegovo srce. Kristusovo srce vrača človeku njegovo osnovno identiteto. Ko se danes sprašujemo o vzrokih krize človekove notranjosti, v krizi je človek v človeku in ne le nekaj v človeku, ampak je človek, notranji človek je v krizi. Ne samo nekaj je narobe, nekaj v meni je v krizi, ampak človek v meni je v krizi. Torej, ko se vprašujemo vzroki za takšno stanje, ne smemo kot kristijani prezreti najglobljega in temeljnega vzroka za tako obupno stanje, ki je v nas ljudeh in od katerega tudi mi, verniki, še zdaleč nismo imuni. Ker smo pač, dihamo isti zrak, živimo v istem okolju in tudi javno mišljenje in čutenje zlasti pa prek medijev, vse to nas tudi notranje določa in oblikuje. Ko namreč, govorimo sedaj o ateizmu, ko namreč človek teoretično zanika Boga, to je ateizem, da zanikam, da Bog je, ali ga Boga praktično v svojem življenju izrinja iz svojega življenja, ko se živi, kakor da Boga ni, mimo Boga, kakor da je samo človek. Ko tako delamo, bodi si, če Boga, njegov obstoj, zanikamo, da Boga sploh ni, ali pa da živimo, kakor da Boga ni, živimo pa svoje življenje tja v praznino nekam, hkrati s tem človek zanika samega sebe, in samega sebe izrinja iz lastne notranjosti v anonimnost, v brezimnost. Lahko bi po domače rekli, če zanikam Boga ali živim mimo Boga, režem vejo, na kateri sedim in bom zgrmel v praznino. In to se dogaja. In to človeka seveda navdaja z obupom. Ateizem, katerega ozračju živimo že dolgo časa, in ki je zajel zlasti ves zahodni svet, pomeni hkrati tudi razčlovečenje, dehumanizacijo človeka. Da je človek ne človek in to je nekaj najhujega, kar se človeku more zgoditi v notranjem doživljanju. Da se ne čutim človeka. Sej človek nisi potem, koliko imaš, pa da te slavijo, pa da uživaš,
pa da si zdrav in tako naprej, to še ni človekova sreča. Lahko vsega tega nimaš, pa si pristen človek. Ubog, morda bolan, popolnoma neznan, pa nič nimaš, ampak imaš pa svojo identiteto. Jaz sem človek, imam svoje dostojanstvo in lahko potem z vsem spoštovanjem samega sebe ogledalo pogledam in rečem, pozdravljen človek. Glejte, malo je tega med nami, ko smo nekje v notranjosti razčlovečeni prav zaradi tega ozračja, ki je brez Boga, bodi si, da se Boga ne priznava, ali pa oziroma zanika, oziroma se živi mimo Boga. Tako lahko rečemo, da je to, da priznavamo Boga, pa potem hočemo priznati človeka, da to dvoje gre skupaj. Čim bolj Bog, tem bolj tudi jaz. Čim bolj priznavam Boga in iz Boga živim, tem bolj sem tudi jaz. Čim manj priznavam Boga, tem manj sem tudi jaz. Mislim, da dokaz imamo v sebi. Tako torej sta tako zvani teološki in antropološki vidik med seboj nujno povezana. In če humanizem, ki ga oblikujejo ideologije našega časa, to dvoje Boga in človeka ločuje, se vse to v bistvu obrača proti temu, kar želi graditi proti človeku. Humanizem pomeni, hočem graditi človeka. Vendar humanizem brez Boga človeka ubija. Humanizem brez Boga je norost, je neumnost. Mi vemo zakaj, ker je človek ustvarjen po Božji podobi. Če sem pa ustvarjen po Božji podobi, čim bolj bom stal na Božjem temelju in čim bolj bom v Bogu, tem bolj bom tudi v sebi in bom človek. Ker je, lahko rečemo, Bog moja zadnja identiteta. Iz njega živim. Pavel je lepo rekel, v Atencem v njem živimo, se gibljamo in smo. Tako, torej, smo pa v tej situaciji, tako da lahko z teologom, jezuitom, Henrijem de Lubacom, pokojnim kardinalom, velikim teologom, ugotovimo, da gre danes pravzaprav v živo, to vsi doživljamo, za pravo dramo ateističnega humanizma oziroma za njegove strahotne posledice. Dovolj tudi, da naštejemo zunanje žrtve. Bodi si raznih gulagov, pa govorimo o fašizmu, pa govorimo o nacizmu, pa govorimo o komunizmu, koliko žrtev ljudi. Kaj delajo te ideologije? To je bilo, ampak je še navzoče na druge načine, prav v sedanjem času, ta, rekli bi, erozija, notranja erozija človeka, notranji razpad pri živem, notranje trohnjenje človeka, ko je sama substanca, sama notranja bit človekova, kar imenujemo z besedo srce, duša, duh, karkoli rečemo, ali preprosto to, kar rečem jaz, a ne? Da je to načeto in da je v procesu razpadanja pri živim. To je prava tragedija. Če se hoče človek uspešno upreti ateizaciji, če se hoče cerkev, ko se upira ateizaciji, in to je tudi dolžna, ob spoštovanju svobode vsakega človeka, vera se ne vsiljuje, in tudi tej, kot smo rekli, dehumanizaciji, temu razčlovečenju, tako v svetu kulture, kakor tudi v vsakdanjem življenju ljudi, mora cerkev v svoji teologiji, v duhovnosti, oznanjevanju, vse bolj upirati pogled v Kristusa, ki je konkretno človeško razodetje živega Boga. Jezus je rekel, kdor vidi mene, vidi očeta. Glej Jezusa, poglabljaj vse v Jezusa, in boš začutil tudi sebe. Boš začutil tudi sebe. Ker če smo ustvarjeni po Božji podobi, smo ustvarjeni po podobi trojedinega Boga, očeta in sina in svetega duha. In ko se zaziram v Jezusovo srce, stopam v skrivnost Boga in tudi Bog sam mi prihaja naproti po temu, kar se nam želi v Jezusu Kristusu podariti. Tako smo torej zazrti
v središče osebe Jezusa Kristusa, v srce, z veliko, njegovo neizmirno etično veličino in tudi darujočo se ljubezen. V lepoto Jezusovega srca, ne govorim samo o podobi, ampak o tem, da ga spoznavam prek premišljevanja Božje besede, se poglabljam vanj, v molitvi seveda, ko začutim Jezusovo notranjo lepoto, ki pa se mi hoče podariti in ki je moje odrešenje. Torej, Jezus, ki mi govori resnico, ki me razsvetljuje, pa tudi osvobaja in tudi, ki mi daje milost, da vendarle po Božjem čudežu je možno tudi zame to, da se ponovlja, da tako rečem, se stavlja v meni človek, ki je sicer dobesedno že v veliki meri razkosan, razklan, raztepen in kar sami še iščite različnih izrazov, povožen, razdrobljen, zmaličen, notranje defekten, mi lahko še pomagate. Tega je ogromno in žal tega ni možno zanikati. Ni. Živimo v času popolne polomije humanizma. Zlasti ta novi liberalizem, ki je na pohodu, ki je tolikokrat ciničen, da ne govorim tudi umazan, ko je tako malo lepega in dobrega, resničnega v tem, kar se prikazuje, pa tudi kar se marsikje predava in tako naprej, in to pod imenom kultura, ne vem kaj še vse, glejte, če kdaj potem je prav ta današnji čas tisti, ki dobesedno v nekem ubijavskem mlinu, morilskem mlinu ubija in melje človeka. In to, v to situacijo, in pred očmi imam seveda najprej mlade, pomislimo, zakaj toliko obuba med mladimi, pa samomori, pa drogiranja, pa žalostna mladost, pa razsutje, glejte, potem tragedijo družin, pa tragedijo že malih otročišov, da ne govorimo tisti, ki jim ni dovoljeno vstopiti v življenje, pa uničeno otroštvo in vse, kar je, glejte. Kakšna tragedija je to? Ni nam treba vsega tega naštevati, zlasti pa tudi, če pogledamo prihodnost, če bo tako, bo zelo slabo. Zadnji čas je, da se obrnemo k Bogu, k živemu Bogu, ki je ljubezen in ki ljubi človeka. In ta Bog, edini Bog, živi Bog, se je med nami izkazal kot ljubezen v Jezusu Kristusu in tudi dokazal, da je ljubezen, pa še več, ne samo, da je za nas dal svoje življenje, da nas reši, ampak tudi, da nas notranje, tudi prerodi, prenovi, da bomo res ljudje in da bomo Božji otroci, k čemur smo tudi poklicani. Ljubizen sa goriča, glej v tebi plameni, po tebi le se sreča in milost zadobi. Oj, bodi hvaljeno, srce preljubljeno, naj jezik naš te hvali, ljubezni vekoma. Sedaj pa vas povabim, da prisluhnemo pričevanju cerkve, kakor ga imamo kar v velikem obilju, še posebej v okrožnici očiščenju presvetega srca Jezusovega Haurietis Aquas in Gaudio v crkvenem dokumentu številko 113. To je napisal papež Pij XII, pa tudi da prisluhnemo drugim pričevanjem papežev oziroma njihovi
prepričljivi in za ta čas še kako zdravilni besedi. Veselje mi je povedati tudi to, da je ta dokument prevedel pokojni profesor dr. Anton Strle, ki je na sluhu svetosti, katerega geslo je povsod Boga. Naj tudi on prosi za nas, naj tudi on prosi za nas. Po mojem prepričanju ta sveti in Božji mož. No, takole je on prevedel besedilo okrožnice o češčenju presvetega Jezusovega srca in sedaj bomo poslušali odlomek, kako papež Pij XII, Božji služabnik, govori o češčenju presvetega srca, ki je znamenje rešitve za naš čas. Kratek odlomek. Takole pravi papež Pij XII. Ko imamo pred očmi toliko zla, ki danes bolj kot kdajkoli stiska posameznike, družine, narode in ves svet, kje naj najdemo zdravilo, častiti bratje? Mar moramo najti kakšno obliko pobožnosti, ki bi bila odličnejša od češčenja presvetega srca Jezusovega, ki bi se bolj ujemala značajem katoliške vere, ki bi bila bolj v pomoč sedanjim stiskam cerkve in človeškega rodu. Katera verska vaja je plemenitejša, prijetnejša in zveličavnejša, kakor je to češčenje, o katerem govorimo, ko je vendar vse usmerjeno k Božji ljubezni. Ko je vendar vse usmerjeno k Božji ljubezni. In končno, kaj more uspešneje nagibati vernike, da bi se v življenju popolnoma oklenili evangeljske postave, kakor Kristusova ljubezen. Bom rekel, če pa nas ljubezen več ne game, potem pa konec. Žal je danes tako, da se v ljubezen več ne verjame. Zato se tudi v Boga več ne verjame. Vendar, če ljubezni več ne verjem, potem je pa konec. Ker človek je bitje, ki je zaživelo iz Božje ljubezni, ker Bog je moj stvarnik, potem pa šele starši. In ki živi in sebe uresničuje v Božji ljubezni. Nadaljujem. In končno, kaj more uspešneje nagibati vernike, da bi se v življenju popolnoma oklenili evangeljske postave, kakor Kristusova ljubezen. In prav pobožnost do presvetega srca Jezusovega iz dneva v dan množi in poživlja ljubezen do Kristusa. Če pa se evangeljska postava ne upošteva, človeštvo nikakor ne more doseči pravega miru, kakor nam lepo pričajo besede Svetega Duha. Delo pravičnosti bo mir. Ni rešitve, razen ljubezen Boga, ki je ljubezen, razen ljubezni Jezusovega srca. Izven tega preprosto ni rešitev. Ali Bog je ljubezen, ali pa je vsega konec. Z nami ljudmi. Zato bomo po zgledu našega neposrednega prednika vsem našim snovom Kristusu zopet ponovili ono opozorilo Leona 13. nesmrtnega spomina. Leon 13. Glej, danes se nudi o čem drugo presrečno in Božje znamenje, namreč presveto srce Jezusovo, ki v sijajni svetlobi žari med plameni. V njem je vse upanje. Od njega moramo prositi in pričakovati rešitev človeštva. Ob zatonu prejšnjega stoletja, tedaj 19. stoletja,
je Leon XIII s temi besedami nagovoril vse vernike in prav tako tiste, ki so z iskrenim srcem zaskrbljeni za lastni blagor in za blagor človeške družbe. So močne besede. Že Pij XII je v svojem času gledal to situacijo, o katerem sem malo prej govoril, danes je pa to mnogo huje. Mnogo, mnogo huje. Ni bilo zgodovin človeštva bolj krvavega stoletja, kot je bilo 20. stoletje. Sedaj, ko smo v novem tisočletju, smo polni strahov, kaj še le bo, če se ne obrnemo k Bogu, ki je ljubezen in ki nam daje mir in rešenje in edini lahko zagotovi srečno prihodnost, ki jo tako silno Bog sam želi.